Hej, je živjo, dedek. Mikrofon vključi. Samo sliko vidim, slišite mikrofon? Pa ne. Ja, ja. Ti, dedek, poslušaj, letos smo imeli pa celo akcijo. Pravi snežni metež pošiljk je bil. No ja, moram ti pa reči, da sploh ni bilo težko. Zlati otroci so mi na vsakih vratih pripravili sporočilce. Zmenili so se, da si bodo pošiljali lepe želje in sporočila. Jaz sem jih pa potem odnesel naprej, kot en pismonoša. Se veš, če jih že objet ne morem, je pa to res najmanj, kar lahko naredim. Ko bi ti vedel, kako lepo je spet videti te nasmejane otroške učke. Takoj bi šel še enkrat. Božiček, oprosti, zdaj sem pa jaz na vrsti. Najlepše darilo je tisto, ki nas poveže. Mercator.